Raca, ki ni marala vode. Nekoč je živela raca, ki ni marala vode. Raca ni marala plavanja in ne čofotanja, še dežja ni marala, niti če je deževalo čisto malo. V deževnih dneh se je najprej crkljala z dobro knjigo in toplim napitkom. Ni mi treba ven, je razmišljala raca. Tukaj imam vse, kar rabim. In večinoma je bilo to res. Neke zelo vetrovne in deževne noči je raco zbudil neznosen hrup. V strehi je odkrila luknjo. No, tega nocoj ne morem popraviti, je pomislila raca. Zato je skočila ven po vedro in našla nepričakovano obiskovalko, ki se je očitno izgubila. Zelo izgubila. Kaj, če danes ostaneš pri meni na toplem in suhem, jo je vprašala raca. Žaba je veselo prikimala, čeprav je imela vodo zelo rada. Zjutraj je raca rekla: Domov boš morala, ampak najprej morava odkriti, kje si sploh doma. Prav, je rekla žaba. In sta šli. Iskali sta vse povsod, ampak nikjer nista našli žabinega doma. Zato sta se ustavili in pomalicali. Potem sta odrinili naprej. Ampak naj sta vprašali tega ali onega, pogledali sem ali tja, žabinega doma nista našli. Potem sta se spravili večerjat, drugi brali zgodbe, si voščili lahko noč in se odpravili spat. Naslednje jutro je mimo prineslo pelikana. Živjo, žaba, si pa daleč od doma. Počakaj, je rekla raca. Mar veš, kje je žaba doma? Seveda, daleč stran pri naslednji reki, je odgovoril pelikan. Rabiš prevoz? Raca je žabi podarila 2 poslovilni darili, dobro knjigo in majhen dežnik. Žaba se je na veliko zahvalila. Kvak! Trenutek pa je ni bilo več. Dnevi so minevali. Vse je bilo natanko tako kot nekoč. Nekaj pa je bilo drugače. Nekaj je manjkalo. Zato je šla na pot. Čeprav je deževalo in lilo in je veter pihal sem in tja, raca ni odnehala, dokler ni nenadoma našla žabe. Dom ni domu podoben brez tebe, je rekla raca. Žaba se je strinjala. Kvak. Raca in žaba sta spet živeli po starem. Obiskali sta nove prijatelje, drugi brali zgodbo in morda še najpomembneje, zakrpali sta luknjo v strehi.